Na sporedu je bil zadnji krog futsa Lige Laško v prvoligaški konkurenci. Najboljša ekipa za sezono 2019 je bila ekipa športnega društva Breze. Nogometaši v zelenem so na zadnji tekmi z rezultatom 5-2 premagali moštvo amaterjev Seproel in tako obranili vodstvo na lestvici. Igralci Brez so si že v uvodu tekme pripravili več lepih priložnosti, a so dvakrat zatresli le okvir vrat. Vratnica jim je preprečila vodstvo tudi v 5. minuti, zato pa so proti napadu za rezultat 1-0 zadeli nogometaši v modrem. Vendarle pa je bilo veselje kratkotrajno, saj je samo 2 minuti kasneje sledilo izenačenje. Po podaji iz prostega strela je žogo v mrežo poslal Vojsk. Tudi nadaljevanje je minilo v prevladi zelenih, ki so prišli v vodstvo v 10. minuti. Uspešen je bil Krivec. Do konca polčasa smo videli še po nekaj priložnosti na obeh straneh ter povišanje vodstva Brez. Rezultat polčasa 3-1 je postavil Kroflič. Tudi drugi polčas je prinesel obilo priložnosti, kjer so ponovno prvi zadeli amateri. Tako so že v prvi minuti nadaljevanja po uspešno izvedenem protinapadu znižali vodstvo nasprotnika. Vendar pa so tudi tokrat zeleni hitro odgovorili in dosegli še 4. zadetek. Po lepem preigravanju je žogo v mrežo poslal Vojsk. Do konca tekme je ekipa amaterjev zamudila priložnost v protinapadu, nogometaši Brez pa so z golom Kraljiča dosegli še 5. zadetek in tako potrdili zmago ter naslov. Po koncu tekme so bili podeljeni pokali najboljšim 3 ekipam in posameznikom prve lige. Tako je najboljši mladi nogometaš Janoš Šanca iz ekipe H5, najboljši vratar Bojan Čonkaš, ki prihaja iz ekipe Cinkarna Celje, naziv najboljšega strelca in igralca prve lige pa je osvojil nogometaš Brez Mitja Plahuta. Po odigranih 18 krogih občinske futsal lige Laško je sezono na 3. mestu končala ekipa Slavčki AC Kačičnik. Osvojili so 44 točk. Drugo mesto so si za 49 točkami priigrali nogometaši Cinkarna Celje. Z istim številom točk pa na prvem mestu najdemo nove prvake, športno društvo Brezje.